наши листы чули. Začne spet prvo volilno kampanjo v slovenski državi, v tej naši novi državi. 27. februarja, v četrtek ob 16. uri, pri Prešernovem spomeniku. In Krambeger bo prvič v tej naši novi državi vzel ameriški sistem, kako Amerikanci imajo volilno kampanjo. Kaj takega še niste čuli v Sloveniji, slovenski državi, zato vabljeni vsi Slovenci prijete, da vam ne bo žal. Американцы.